Spoštovane, spoštovani, pozdravljeni, zdaj pa smo vsi zbrani, da lahko začnemo še en imeniten večer pod naslovom Matičina odprta vrata. Vrata odprta Slovencem po svetu in v zamejstvu. Enako dobrodošle, enako toplo vas želimo sprejeti tukaj kot zmeraj. Zakaj, kot vedno znova in znova govorimo na Slovenski matici? Slovenija je tam, kjer jo čutiš v srcu. Slovenija je tam, kjer govoriš slovenski jezik. In še posebej pa smo veseli, da že kar nekaj časa traja sodelovanje z založbo Mladika, z urednico, gospo Nadjo Rončeli, smo začeli sodelovati pri izdaji pesniške zbirke Marije Kost-Knafel. In od takrat je to sodelovanje vedno izjemno in imenitno. In naj se še prav posebej zahvalim še enkrat v imenu Slovenske matice, da je gospa Nadja Rončeli zelo skrbno za Slovensko matico nedavno uredila tudi knjigo Slovenski mediji v Italiji nekoč in danes. Ampak osrednja pozornost je danes posvečena naši cenjeni članici Slovenske matice, gospe Evelini Umek. Vsak dogodek z njo je prav tako nekaj posebnega in izjemnega zame, zato ker prinaša v ta prostor vedno znova in znova ta izjemni vitalizem. To njeno veselje do življenja, predvsem pa globoko spoštovanje do svojih rodnih krajev in do svojih korenin. In naj mi ne zameri tisti, ki je to že slišal, ker to pač velikokrat povem, tisti, ki pozabi na svoje korenine, je kakor drevo, ki mu jih odsekaš. In vsi vemo, da ne more živeti. In enako je tudi z slovensko kulturno dediščino, z slovenskim prostorom, spomini in našo osebno preteklostjo. Zato spoštujmo jo in pišimo o njej. In taka je tudi danes knjiga Punče, ki jo bo predstavila avtorica gospa Evelina Umek, ob njej pa tudi še en član Slovenske matice, prav tako cenjen in spoštovan, s katerim sodelujemo zlasti na področju filozofije, docent dr. Igor Škamperle. Iskreno se vam zahvaljujem, da ste prišli in seveda želim vam lep večer tukaj pri nas. Hvala lepa. Torej, lep pozdrav tudi v imenu založbe Mladika, vsem vam, ki ste prišli in seveda zahvaljujem se zelo lepim besedam dobrodošlice, ki jih je izrekla dr. Ignacija Fridl Jarcin, Slovenski matici, ki vedno se odzove na naše prošnje, da bi knjigo predstavili na matici in vedno nas lepo sprejme ti dogodki in te dogodke ohranjamo v zelo lepem, toplem spominu. To sodelovanje res traja dolgo, tudi mislim, da Evelina Umek pred letom smo predstavljeni njeno predzadnje delo, podopisno delo namenjeno mladim bralcem po vodi, po suhem in po čez. No, in tokrat spet predstavljamo knjigo, ki jo vidimo na platnici. Danes je z nami tudi grafični oblikovalec, ki je knjigo oblikoval in tudi platnico pripravil Devan Jagovic. Nažalost, ilustrator Štefan Turk se današnjega dogodka ni mogel udeležiti, bom pa potem povzela nekaj njegovih misli o knjigi in o ilustriranju. Punče, naj na kratko nekaj uvodnih besed povem, je naslov tega daljšega avtobiografskega pripovednega dela, ki ga je napisala Evelina Umek, s črno-belimi ilustracijami pa obogatil slikar in ilustrator Štefan Turk. Čeprav je knjiga ilustrirana in je glavna junakinja v knjigi, lahko jo vidimo na vidku
5-6-letna deklica, Punče oziroma Punčka, tako ji pravijo doma. Ne moremo pa reči, da gre za otroško literaturo. Evelina Umek se je namreč v tej knjigi odločila za kar se da drzno potezo, in sicer, da osebno, zelo občutljivo obdobje svojega otroštva, ki ga je zaznamovala druga svetovna vojna, prikaže skozi oči, skozi čutenje, skozi razumevanje majhne deklice. In to v bralcu ustvari res posebno razpoloženje, predvsem pa ga tako v hipu potegne za sabo v svet, ki ga hkrati zaznamuje ta krutost vojne in nedolžnost otroškega pogleda. Res neko posebno razpoloženje, posebno počutje. In dogajalni prostor tega dela je avtoričin rojstni Sveti Ivan, tisti tržaški predel, ki je bil nekoč ločen od Trsta. Evelina nam bo nekaj v zvezi s tem tudi povedala, kako so oni pri Svetem Ivanu občutili Trst, zdaj pa je dejansko eno z mestom. Pri Svetem Ivanu se je Evelina Umek rodila in tam je tudi študirala vse do gimnazije, do mature, oziroma obiskovala je gimnazijo, oziroma kot se ji reče na tržaškem klasični licej. Nato se je preselila v Ljubljano, kjer je diplomirala na oddelku za slavistiko Filozofske fakultete, najprej delovala v založništvu, nato v otroškem in mladinskem programu RTV Slovenija. Evelina Umek je veliko prevajala iz italijanščine v slovenščino in je napisala ničkoliko knjig. Založbo Mladiko pa je res ustvarila pravo biro naslovov, takih, ki so recimo za otroke in odraščajočo mladino bistvenega pomena. Recimo njen sprehod s baronom in imenitnimi Slovenci, to je že klasika v našem prostoru. Nije recimo otroka, nije učenca, ki knjige ne bi poznal in Trsta obiskoval po poteh, ki jih baron Žiga Zois v knjigi predstavi. Celo na letošnjem Slofestu v Trstu so priredili posebno pot po stopinjah Evelinega barona. No, potem knjig je seveda veliko, so tudi Malka grob Trst, kjer Evelina Umek odkriva tržaške poklice v Trstu. Vsi njena pripovedna dela namenjena odraslim bralcem, recimo Frizerka, Hiša na Krasu, Zlata poroka ali Tržaški bluz, sedlišče spomina se vsi dogajajo v Trstu, kot tudi Mandrija in druge zgodbe. Evelina Umek je tudi prejela literarno nagrado Vstajenje za svoje delo in Trst se stalno, neprestano vrača. No, vendar tako sam za kratek uvod o tem pomenu Trsta in Svetega Ivana. Zdaj pa predajam besedo Igorju Škamperletu, da poda svoje vtise o prebiranju tega dela. Hvala. Lepo pozdravljeni. Med nami je pisateljica, avtorica Evelina Umek, ki je, kot smo že slišali, pravzaprav zelo plodna, zelo kreativna, ustvarjalna, literarna pisateljica. Poleg del, ki smo, torej danes pozdravljamo njeno zadnjo knjigo, Punče, potem še se vrnil k temu, svoj otroški pogled na prva leta njenega zgodnjega otroštva v času druge svetovne vojne pri Svetem Ivanu v Trstu. Tudi sam prihajam od Svetega Ivana, tako da prihajava iz istega okoliša. Evelina Umek je, včasih enkrat sva se tudi srečala na končni postaji številke 6 in 9 pri Svetem Ivanu v Trstu. To je predmestje, zelo pomembno predmestje Trsta, tako da so prihajali nekateri pomembni možje, tudi Niko Bambič, slikari, tudi stojalci. Med knjigami, ki jih je gospa Evelina Umek napisala, Frizerka, Mandrija, to je to predmestno podeželje, tako rekoč Sveti Ivan in okolica, Podlonje, Arlonje,
obstaja celo posebno narečje, mandarjersko narečje, ki je drugačno od kraškega, slovensko, ampak je drugačno od kraškega, spravi je razlika, tam je frišna meja, je tudi celo terenska meja, to je še frišno to področje, gori pa Kras, pa ni več vode, ne. Krašovci govorijo malo drugače kot mandarjersko narečje v predmestju Trsta. Mandrija, frizerka, napisala med drugim, poleg že omenjenih otroških del, sprehodi z baronom Zoisom po Trstu, baron Žiga Zois se je rodil v Trstu, potem je živel v Ljubljani, pa je mecen in velik izobraženec. Povem, mogoče še spomnim to, gospa Evelina Umer, ki je pripravljala, pisala tudi scenarije in pripravljala oddaje za RTV Ljubljana takrat, o oddaji, to sem še jaz gledal, so Čerkova Radovedni Daček, se spomnite, tu je avtorica Evelina Umek, napisala tudi pomembno delo, žal premalo poznano ali pa cenjeno o materi Vladimirja Bartola, Marica Nadlišek, Bartol, poslede Fate Morgane, ena prvih pomembnih ženskih izobraženk, intelektualk, vodila nekaj časa gospa Marica Nadlišek, poročena Bartol, tudi slovensko prilogo, Slovenka, še pred drugo svetovno vojno v Trstu. Letos mineva tudi med drugim 120 let, se mi zdi, od rojstva Vladimirja Bartola, 1903 se je rodil. Je zelo, se mi zdi, mogoče malo premalo poznano delo gospe Eveline Umek, hkrati pa zelo dragoceno. In tudi to, zadnja knjiga, Punče, svoja otroška leta, ko malo spremeni tudi žanrski pristop, se mi zdi zelo dragoceno delo, kaj ti opisuje gospa Evelina Umek, ki je rojena malo tik pred drugo svetovno vojno, doživlja obdobje fašizma in izbruha druge svetovne vojne in potem tudi kapitulacijo Italije, prihod najprej Nemcev leta 1943, potem pa tudi partizanov, kot mlado dekle. To seveda ni zgodovinska knjiga, ampak je hkrati zelo dragoceno pričevanje skozi zgodnjo otroško perspektivo dogodkov v tem okraju Svetega Ivana do svojih staršev, očeta, ki itak ni bilo doma, zato so ga kot italijanskega vojaka odvedli pa te posebne bataljone v Italiji. Doživlja tudi probleme povezani z jezikom, ki je bil prepovedan takrat za časa fašizma, in so te napetosti zelo prisotne, hkrati pa še osebna zgodba, kajti gospa Evelina Umek se je rodila skupaj z sestro dvojčico, ki je pa že zelo kmalu umrla, po 4 mesecih, tako da je še ta perspektiva skozi otroško doživljanje prisotna v tej dolgi povesti ali pripovedi ali romanu. Jaz sam bi rekel, da se mi zdi to, čeprav je to seveda literarno delo in je otroško-literarna perspektiva. Seveda ni to knjiga za otroke, ampak je knjiga seveda za odrasle, ampak hkrati z percepcije, z vidika doživljanja mlade deklice in je seveda literarno delo, ni zgodovinsko, dokumentarno, hkrati pa se mi zdi z temi sporočili med vrsticami skozi doživljanje jezika, prostora, kraja, dogodkov, ki so bili takrat izjemno kompleksni od leta 40 do 45-46, ko je nekako zarisan ta lok njenega doživljanja, izredno dramatični, heterogeni. Meni je danes, če tako vam povem osebno, recimo mi je žal, jaz sem rojen v začetku 60-ih let, seveda je to neko drugo obdobje. Moj oče je imel ob koncu vojne, je bil tudi tam, ne v Trstu, znotraj teh dogodkov, odrasel že, star 25, 30 let, koncu druge vojne. In mi je danes žal, da ga nisem več vprašal, kaj se je takrat dogajalo. Seveda kot otrok nisem znal razumeti in ga vprašati, kaj. Ampak danes mi je žal, da seveda že 20 let ni več, ampak mi je žal, da ga ne moram vprašati o raznih dogodkih, anekdotah tistega
obdobja. No in zato se mi zdijo za cel slovenski prostor zelo dragoceni takšni spomini, ki jih še ustvarjalni avtorji in avtorice danes še lahko izpovejo in opišejo. Bodisi z vidika seveda zgodovinskih dogodkov, kakor prav tako enako, ali pa mogoče na drug način še bolj dragoceno z vidika otroškega doživljanja tistih dramatičnih trenutkov, enega sistema, fašizma, nacistov, Nemcev, ki so prišli, in potem partizanov, ki pa so morali malo oditi, kot nam pravi tudi avtorica. Mogoče za vprašanje, da se posvetimo tudi sami avtorici, kako danes, zakaj, oziroma bolj tako vprašal, zakaj si se lotila takšnega pisanja? Ta knjiga je nastajala dolga leta. Začela sem jo pisati, vsaj prvi del, o svoji sestrici dvojčici in njeni smrti leta 2014. Spet sem odprla na ekranu strani in nadaljevala. In spet nisem več mogla nadaljevati. Leta 2019 sem spet hotela končati to delo. Ni šlo. Prišla je pa vojna v Ukrajini. Kar nekaj tednov sem bila zelo obupana. Enaka tesnoba, enak strah, kot v tistih otroških letih. In takrat se je sprostilo. Takrat sem začutila, da lahko to napišem drugače, kot sem pisala svoje knjige prej. In sem postala spet tisti otrok. Tisti otrok na Mandriji, z nonotom, očeta ni bilo, z vsemi strahovi in skrbmi, ki sem jih vsrkavala od odraslih. Saj nihče mi ni rekel, kaj se bo zgodilo ali kaj se je zgodilo, ampak sem jih poslušala in gledala in pravzaprav z njihovega vedenja, z izraza na njihovih obrazih nekako premlevala potem, kaj to pomeni. Na srečo pa je bilo na tej Mandriji neka mačka, so bili ptiči, so bile mravlje, brvinci, polški, vrtinček, pa koza velika, tudi ena kača, ki ni bila strupena, je bila črnica. Vam lahko preberem iz začetek, ki je bil v redu že takrat, pri začetku pisanja. V sobi je bila tudi slika dojenčice. Imela je okroglo glavico in na njej nekaj puha. Vanjo so gledale temne oči, nepremično. Punčka se je rodila kot dvojčica. Njena sestrica dvojčica je umrla, ko je bila sama zelo majhna. Tista dojenčica na sliki je bila v resnici ona, vendar so jo slikali v spomin na mrtvo sestrico. Velikokrat je stala pred sliko in se spraševala, mogoče je umrla ona in je njena sestra dvojčica preživela. Zdaj ni bila več dojenčica, takrat, kako so govorili, sta si bili podobni kot jajce jajcu. In kako so vedeli, katera je katera? Imeli sta enaki glavi, enake oči, enak nos, enaka usta, vse je bilo enako. To jo je vedno begalo. Zato je vedno pozorno poslušala, kaj so govorili odrasli. Oni tega niso vedeli. Mislili so, da še ne razume. O svoji sestri dvojčici je slišala samo pripovedovati. Mama ni nikoli pripovedovala njej, vedno samo drugim. Nikoli naravnost njej. Opisovala je njeno rojstvo, najprej se je rodila tista, ki je ni več, potem ona preživela. Nikoli ni izgovorila besede porod. Rekla je samo, da so prvo potegnili ven s kleščami. Tega si punčka ni znala predstavljati. Spraševala se je, kje sta bili prej, skupaj. Je njeno sestrico bolelo, gotovo je jokala. Kako so nonotove klešče prišle v bolnišnico? To je vedela, če se je rodila v bolnišnici. Nje niso potegnili ven s kleščami, prišla je sama. Dvojčica je imela na glavi sledove klešč.
Ob tej misli je punčka trdno zaprla oči in stisnila pesti, kot bi se hotela obraniti tistih strašnih klešč. Sestre v bolnišnici, tako je govorila mama, so obema povezali glavici z belim povojem, da se ne bi v ničemer razlakovali. Govorila je tudi, da so se okrog njene postelje zbrali možje v črnem. Takrat je bil njihov praznik, ni vedela, kaj so praznovali. Tudi zdravniki so imeli črne srajce, zato je mama vedno menjala črnega moža in jo strašila z njim, ker je bila prepričana punčka. Hvala. Mogoče bi te vprašal še to, kar na koncu tega dramatičnega obdobja, ko vendarle se odprejo vrata tudi slovenske šole. Ja. Katero potem si tudi hodila. Prej se pri Svetemu Ivanu v Trstu je središče tudi še danes, tam je večina slovenskih šol. Vrtec, osnovna šola, nižja gimnazija, licej in klasična gimnazija, in pa še strokovna šola, učiteljišče. Tako da je tako zelo močan, tudi mesta prihajajo otroci in pa s Krasa k Svetemu Ivanu. In takrat so se po drugi svetovni vojni, leta 45, zavezniško prava, pridejo. Trst ostaja šele definirano območje, ne cona A, cona B in cona je zavezniška anglo-ameriška uprava, upravlja z tržaškim zaledjem, ampak vendarle dobi slovenska skupnost določene pravice. Tvoje doživetje mogoče. Najprej moram povedati to, da ko sem šla z mamo na pokopališče, je mama, ko sva stopili iz hiše, rekla, bodi tiho, ne govori. In to se pravi, vso pot do pokopališča in nazaj domov sem molčala, ker nismo smeli govoriti slovensko. In to je bilo zame veliko ponižanje, tudi kot otrok sem čutila to ponižanje. Potem, ko so rekli, da bodo slovenske šole, moj oče se je vrnil iz prisilnega dela, so ga Nemci odpeljali, je rekel, moja hči bo šla v slovenske šole. In res, septembra so se odprle slovenske šole. In če sem nekako tako prej bila Pnče, včasih so me rekli tudi Pnčelinče, to je v kraškem dialektu, ker moji predniki so bili iz Krasa, nismo govorili svetojanskega dialekta, ki je popolnoma drugačen. In ko sem dobila tako torbico iz žakljevine, bila je rjava, in potem berilo, prvi koraki, pa računico, pa nekaj zvezkov, in je mama napisala na zvezke in na knjige moje ime in priime. Nisem bila več Pnče, ampak sem bila oseba z imenom in priimkom. In to je meni pomenila slovenska šola. Slovensko besedo sem vedno imela rada. Med vojno ni bilo knjig slovenskih, ni bilo slovenskih časopisov, ničesar slovenskega ni bilo. Lahko smo se oprli samo na govorjeno besedo v krogu družine. Bile so pa tudi družine, ki so govorile tudi doma italijansko. Posebno, če so imeli kakšno obrt ali pa trgovino, ker so se bale, da jih bojo otroci izdali. In to je tako kruto, da ti vzamejo jezik, vzamejo kulturo, da nisi nič, da si kot smet, jo lahko zavržejo. In slovenska šola je meni ogromno dala. Ne samo prva leta, potem tudi na nižji gimnaziji, kar bi rekli danes tretja triada devetletke, ko je prišel profesor Rudolf Fajs v Trst in je ustanovil, začel izdajati literarne vaje. In tam smo se otroci, kasneje dijaki, vadili v pisanju.
In tako sem začela pisati. Sam nekaj dodam, nekaj slik, ilustracij iz knjige bomo prikazali in ta ena takih s tem prstom na ustah, ki prav nakaže to, kar ste ravno povedali, ne, ta molk, tišina, ne govori, oziroma še nekaj, ne govori in bodi pridna. To v knjigi, ta motiv se tudi veliko ponavlja, bodi pridna. Kaj to pomeni, bodi pridna? Bodi pridna, ne sprašuj, da je mir. Mi imamo delo seveda na Mandlji, to je bila posest, kjer so pridelovali zelenjavo in potem prodajali na tržnici, ne sami, ampak branjevkam prodajali, najprej branjevkam in branjevke so dalje prodajale. In so imeli delo od jutra do večera. Tako da je bil otrok, ki je bil radoveden, velikokrat moteč. In sem se pa znašla po svoje. Bile so te živalce, kot sem prepovedala, moja domišljija je tudi delovala in ker sem opazovala in poslušala ljudi, se mi zdi, da je takrat bil postavljen temelj mojega pisanja, prav ta samota. Zdaj spet motiv iz tega živalskega sveta, ne, recimo kokoške, kurnik, ne, tega je v knjigi veliko. Ja, prva sem kurnik, da bi dala pičo kokoškam in petelin je ušel. In seveda je bil ogenj v strehi. Kaj si pa delala? Zakaj nisi pazila? Nisem bila pridna. Evelina, kakšen je bil še, kaj nam povej, kakšen je bil takrat Svet Ivan okrog cerkve? Svet Ivan je bil slovenski. Je bil slovenski do prihoda, do 50 let, ko so prišli v Trst Ezoli. To so Istrijani. In takrat so se marsikateri mandri, ki so bile slovenske, so jih prodali in so nastali bloki, so zrasli bloki. In so ti bloki kar rasli in seveda prihajali so prvič begunci iz Istre, drugič pa Italijani, ne, kot je Svet Ivan izgubil svoj slovenski značaj. Na srečo je bila Maša pri Svetu Ivanu slovenska. In je tudi po Maši, tudi za take, ki niso bili zelo verni, smo se zbrali po Maši in v baru pri cerkvi, kljub Italijanom, govorili slovensko. In ker smo bili skupina, smo bili močnejši. Mislim, to osrednja Slovenija zelo težko razume. Ta problem slovenstva, ta problem zvestobe lastnemu jeziku in da je to dediščina, ki jo je treba varovati. Kajti erozija, tako kot ti plazovi, ki vedno na robovih se krušijo. In tudi v narodu, ko se krušijo robovi, se potem pojavljajo zajede tudi v celoti. Torej, cerkev župnija Svet Ivan ima dolgo tradicijo, stoletno je imela, to se še jaz spomnim, oče kot komunist je rekel, beži dol, prenesi časopis pred cerkev, zato ker je imela to socialno funkcijo slovenske skupnosti. Hkrati pa moramo vedeti, kar tudi Sloveni težje razumejo, Ezoli, begunci iz istrskih mest, Kopra, Izole, Buj, Pirana, Rovinja, ki so prihajali v Trst, tudi Svetko Ivano smo izvedeli, so bili pa, to se že jaz spomnim iz mojega otroštva, izrazito protislovensko naravnanje, protislovansko naravnanje, polni enega sovraštva, kar je seveda mogoče to tudi razumeti, samo na terenu, na ulicah, v Trstu in v okolici je pa to zelo dramatično, tako da je, se spomnim sam teh Istrijanov. Zdaj bi prebrala še en odlomek o
takrat, ko je bil moj oče na prisilnem delu, so dnevi z bombami in brez bomb. Vsi dnevi so brez očeta. Nekega dne, ko je še mraz, pride na dvorišče pri noni neznanec. Potrka na vrata in čaka. Mama mu odpre. Punčka vidi samo njegovo visoko postavo in njegov črni plašč. Mož se umakne, mama stopi k njemu in ga pogleda. Mama ga pozna, reče mu Emilio. Mož začne nekaj razlagati. Govori italijansko. Punčka kuka pri vratih. Mož dolgo govori. Mama kima in ga zaskrbljeno pogleda. Potem skloni glavo in se še enkrat ozrevani. Nekaj prosi, sklene roke, zmajuje z glavo. Punčki se zdi, da bo mama zajokala. Mož ji položi roko na rame in nekaj dopoveduje. Potem se obrne in stopi po rebri navzdol. Mama gleda za njim. Počasi se vrne v kuhinjo. Nekaj se je zgodilo, pomisli punčka. Stopi od vrat, da mama ne bi vedela, da je prisluškovala. Mama sede k mizi, nič ne reče. Punčke niti ne pogleda. Nona pride iz kantine in vpraša, kaj se je zgodilo? Kdo je bil? Emilio, z Lojzetom je na prisilnem delu pri Nemcih. Njegova žena je rodila in so mu dovolili, da za en dan pride domov pogledat sina, se mora vrniti. Nona jo začudeno gleda. Lojze je Nemcem rekel, da se bo vrnil, če se ne bo, bojo Lojzeta ustrelili, izjeclja mama in tiho zajoče. Moj Bog, sklikne Nona in sede za mizo. In če se ne vrne? Punčka tiho posluša. Še dihati si ne upa. Besede vpisijo v zraku, brnijo kot majhna grozeča letala. Hoče jih odgnati, vendar si ne upa niti premakniti. Težak molk leže nad njimi. Besede se ne razblinijo. Punčka jih je slišala in jih ne more izbrisati. Samo včasih malo pozabi na njih. Hvala. Želja odnos do mesta, do morja, na eni strani, na drugi do zemlje in živali. Ja, zemlja je bila tista, ki nam je dajala kruh. Obenem pa še dolgo potem sem se jaz čudila, ko so ljudje rekli, narava. Narava zahteva svoje, narava zahteva celega človeka. Z naravo se ne moreš hecati. Delati je treba, garati je treba. Ko je potrebno zjutraj stati ob 3, ostaneš ob 3 in greš spat ob 11 ali polnoči. Po zimi lahko si malo odpočiješ, ampak ne za dolgo časa. In mi nismo nikoli rekli, da gremo v mesto, ampak gremo v Trst. Trst je bil oddaljen. Trst je bil tuje mesto. In če povem še to, kdaj je postal Trst moje mesto. Ko sem pisala, ko sem se vrnila leta 1995 v Trst po upokojitvi in ko sem pisala Barona in sem hodila po mestu, raziskovala to mesto, ker sem hotela povedati, da tudi v mestu so živeli Slovenci. Ne od včeraj, ampak nekaj stoletij. In takrat sem nekako osvojila Trst, ampak popolnoma je postal Trst moj, takrat, ko so postavili v Ljudskem vrtu spomenik Srečka Kosovega. Ker je bil moj pesnik, ki ga imam neizmerno rada, tam. Zdaj, ko ste prebrali ta razlomek, smo slišali nekaj dialogov iz knjige, že neka, kot je omenil, da gre za tole mandrijersko govorico, ampak tine dialogi imajo tole narečno patino in nalašč ste se odločili, da se domačini, Svetovančani tako pogovarjajo. Svetovančani so se drugače pogovarjali. Mi smo bili Krašovci, ki smo prišli v Sveto Ivano. In to je kraški dialekt. Sveto Ivančiki bi rekli punčki pupa, ne pa punče.
te dialektalne besede so bolj začimba, niso recimo napisane tako, da bi tako kot filologija zahteva kaj takega, ampak to je bolj začimba, neki poprh, da da neko, kaj pa je, nek pridih, ne. Vsekakor v knjigi se začuti tale, vse skozi tale problem jezika in tudi komunikacije. Tako recimo med samimi, torej tisti prst smo videli na prejšnji sliki, zdaj v tej ilustraciji tale tudi zelo, zelo grozeča. Vedno zadeva tale problem prepovedi jezika, prepovedi govorjenja v lastnem jeziku, ampak Punče ni doživljalo samo to. Doživljal je tudi tole slabo komunikacijo v družini, lahko za naših oči lahko ocenjujemo, da je ta otrok ni bil deležen pogovorov, to, kar se danes dogaja v družini. To tudi kaže na drugo vlogo, drugo strukturo. Ja, moram razumeti, da je minilo več kot 80 let od takrat in je bil otrok pač včasih tudi nadležen. In otrok je moral biti pač priden, je moral ubogati, imeli so ga za majhnega človeka, niso poznali pač kakšne lastnosti, so otroške lastnosti, tudi otroci smo tudi delali, jo treba pomagati pač po sposobnostih, ki jih otrok imel v določenem obdobju. No, pri tej sliki sem imela kakšna 4 leta, 5, ko je prišel v kušnjo gospodar, lastnik tiste hiše, kjer smo stanovali, ker mi smo stanovali pri Noni na Mandri, tam ni bilo prostora še za eno stanovanje, ampak nekje drugje v bližini. In je stopil v kušnjo ta gospodar in z njim je bil esesovec. Črni mož. Tisti črni mož, ki je otroke odnašal. In seveda, moj strah je bil, če sem kar samotrpnila. To so ti fleši iz otroštva, ko vidiš pred sabo prizor tudi po tolikih desetletjih. To se ne da izbrisati. Tukaj zdaj na pokopališču pri Svetijani, mislim, da tale je tudi neka taka tiha bolečina, tiha rana, ki jo zaslutimo v knjigi. Namreč, Evelina, veliko let, veliko desetletij sodelujem z vami v vaši dvojčici, nisem nikoli nič vedela. Tukaj pa v tej knjigi ste se odločili, da o tem spregovorite, da o tem poveste. Kako je tale dvojčica dejansko vplivala na vaše življenje? Predvsem je to odnos do smrti. Kaj je smrt? Otrok se sprašuje. Dvojčica, sestrica je pokopana tam spodaj, nad njo to je bil velik kip angela. In če danes pomislim, koliko so moji starši oziroma morali, ali pa ne, tudi Nono in ona zažrtvovati za to, da so postavili takega ogromnega angela na njen grob. In vse to je dalo veliko misli. Kako to... In potem so bile še druge smrti. Umrl bratranca moje mame, on je umrl leta 45 marca, ko so fašisti vrgli bombo v bunker na Lonjarju. Potem je umrla mamina sestrična, čeprav tega notri ne piše. Tudi so fašisti vrgli bombo v Mlin, v Raši na Krasu. Skratka, te smrti so bile nenehno prisotne, nenehno je bila grožnja smrtjo. In kako naj si otrok razlaga, da je nekdo umrl in kaj počne po smrti? Leži v zemlji, tam notri, tam spodaj je, tam, kjer mama ureja rože. To je to. No, hvala Bogu, potem so tudi taki
bolj veseli trenutki, ne, tale slika. V tej sliki se tudi dejansko spremeni perspektiva, ker punčka je svetla, je v pozitivu, ker se nekaj lepega zgodi, torej omenili smo začetek šolskega leta v slovenskem jeziku in to je tale svetov trenutek. Ampak tole, kljub temu, da je v knjigi toliko smrti, toliko trpljenja, da je čas druge svetovne vojne, ki se nenehoma odseva v delu, prav tale deklica njej uspe ohraniti neko svežino, neko naivnost, neko življenjsko. Torej, to ni žalostna knjiga, ampak to je zgodba polna življenja in tudi velike želje po življenju in po premagovanju težav. In mislim, to je sporočilo, ki ga dobiš pri prebiranju te knjige. Mislim, da tudi ilustrator Štefan Turk znal zelo lepo ujeti te ključne trenutke, te ključne elemente v knjigo. To so zelo tele celostranske ilustracije, veliko pa je tudi takih manjših drobnih, v kateri je ilustrator prikazal predmete iz vsakdanjega življenja, živalice, brvince, kozo, lonček za kavo oziroma kogomo, kot se temu pravi v narečju. In Štefan Turk danes ni prisoten zaradi službenih obveznosti na šoli, vendar je na prvi predstavitvi v Trstu lepo povedal, da ilustrirati knjigo za odrasle je bilo za njega izziv, ker to se običajno zelo redko počne, da bi knjige, ki niso izključno namenjene otrokom, bile ilustrirane. In to dobiti recimo neko govorico in predvsem ustvariti v teh zelo schematičnih skoraj slikov, neko dramatično je bilo za njega res, je bil tole zelo res velik izziv. Mislim, da sta se tudi z ilustratorjem v tem zelo dobro ujela. Ja, Štefan je pošiljal skice in o vsaki skici sva se veliko pogovarjala in potem je pač nastal končni izdelek. Želela sem, da so v tej knjigi ilustracije, da se bralec, ko prebere določen del in potem pride do ilustracije, da se nekako ustavi in da razmišlja, da mu ta ilustracija na neki drugačni ravni, na neki drugačen način govori o tistih časih. In so njegove ilustracije res izredno lepe, dobre in res prikažejo, izpostavijo nekaj iz tega vzdušja, ki sem jih dala v knjigi. Še nekaj bi rada povedala, res so bili žalostni temni časi, ampak kot Kraševci so trdi in trdni in nekaj te trdnosti so dali tudi meni. In jaz sem jim zelo hvaležna, da so me naučili delati, da se ne sme izgubljati časa, tja v dan. In verjetno sem zato tudi toliko napisala. No, še to tudi jaz bi že nekaj dodala in sicer, da je spremno besedo k knjigi napisal Ivan Vogrič. Nastavljena je tako zgodovinsko, mislim za bralca, ki ne pozna Sveti Ivan, ne Sveti Ivan, mi mu rečemo Sveti Ivan, ki ne pozna tega predmesta oziroma ne pozna razmer, v katerih so živeli Slovenci v Italiji, zelo lepo pojasni to izhodišče, iz katerega potem zgodba, pripoved izhaja, tako zgodovinskega vidika, o navadah, o ljudeh, o fašizmu, o posebnih bataljonih in o tem recimo končnem trenutku, ko zaplapola, sicer za kratek čas na drogu, zastava, slovenska zastava, ki pove, da je tiste morije začasno konec, ker potem se začnejo spet druge težave z novo oblastjo. Dejansko tale recimo tale
zgodba, ki sega v neko mikrozgodovino, je pa izraz in odraz tele svetovne evropske zgodovine. Recimo, ker ta osebna zgodba se prepleta z vsemi prelomnimi dogodki. Tudi tole bombardiranje, ki ste ga doživeli, ne, tako Američanov kot Angležanov, če se ne motim, eni so bombardirali po noči, drugi pa podnevi, ne. To leta 1944, tisto bombardiranje je bilo res zelo hudo, povzročilo veliko mrtvih in to ste doživeli in tudi ta prelomni trenutek je v knjigi zaznamovan. In po drugi strani Ivan Bobrič tudi vzpostavi, da to je dejansko zgodba neke generacije, ki je šla skozi to težko obdobje in potem obnavljala in postavljala na noge slovenstvo v našem prostoru. No, tako nekako v knjigi z moje strani, če bi Evelina potem še kaj hotela dodati, ali pa damo besedo. Samo še nekaj bom povedala, kako so se ljudje bali. Moja mama je med drugim za balo izvezla prt. Prt je bil bel, obrobljen z modro čipko in rdeče češnje so prenali. In je ta prt bil skrit, ker so bile to barve slovenske zastave. Neverjetno, kako kapilarno je ta strah, to zastraševanje pač pronicalo leta in leta v ljudi. Da si se bal samega sebe. Ni bilo knjig, ni bilo časopisov, radio, ki je takrat bilo. Leta 1946 je moj oče kupil radio. In kakšno veselje je bilo to, kako smo ga poslušali, javno slovensko besedo. In potem je bilo gledališče. Prva igra, ki sem jo gledala pri Svetem Ivanu, so bili Borovi Raztrganci. Skratka, vse to, ker to človek, ki tega ne doživi, ne more razumeti. Kakšna darila so to. Danes pa razmetavamo z njimi. Ne cenimo. Končala sem. Igor, bi želel še kaj dodati? Ja, zdaj sem mislil vprašati prav dobro, ste že Evelina zdaj povedala to doživetje po koncu vojne, ja. 1946. Imaš še spomin? Ja, takrat na vrsto je prišla pa politika. In v Trstu Slovenci smo se veliko ukvarjali s politiko. Politika je bila na dnevnem redu, ker se ni vedelo, kam bo Trst spadal, pod Italijo, pod Jugoslavijo, svobodno tržaško zemlje. Bila zavešniška vojaška uprava, ki pa ni naklonjeno gledala Slovencev. Moja mama je rekla, ko so prišli partizani, 1. maja, je rekla, ubogi fantje, ne boste ostali, na torek ste prišli. Niso ostali zaradi drugih interesov velikih sil. In potem se je začelo to kupčkanje in Trst je pripadal Italiji, cona A pripada Italiji, cona B Jugoslaviji. Leta 1954 so bili prvi dogovori in v Ozimu leta 1975 so šele dokončno potrdili razmeritev. Potem je bil še informbiro, to se pravi, da so bila tista povojna leta zelo, zelo živahna in zelo so delila ljudi. Za zanimivost, ko smo ravno tu na Kongresnem trgu v Ljubljani je sidro, so ga postavili leta 1954, kot je Evelina rekla. Zakaj? Zato, ker je leta 1954 se je cona A, cona B razdelila, cona A Trst Italiji, cona B Koper Izola Piran, Jugoslaviji, Sloveniji. In je končno Slovenija prvič dobila uradno morje.
Zato je tam sidro. To sidro je iz italijanske ladje Rex. Ja. Kakšno vprašanje? Ja, to bi lahko govorili cel način. Že to sidro, dejansko sidro, je nastalo na lokaciji, kjer so fašisti takoj porušili spomenik kralju Aleksandru. To je bil totalni fašistični ukrep. V par dneh obstajajo velike fotografije. In isto so naredili z kraljem Petrom pri magistratu. Se pravi, fašizem je bil takoj izjemno krut. Tudi v Ljubljani, da se danes sprenevedajo, da so bili Italijani mirni. Italijani prava gente, ne? Jaz sem bral te spomine od tega generala, ki je okupiral celo Jugoslavijo v bistvu. On je leta 1946 zapisal, če bi se italijanski vojaki, tako kot so se obnašali v Ljubljani, obnašali v Italiji, bi to tam zbudilo splošno zgražanje. Se pravi, da so se italijanski okupatorji dejansko obnašali, kot da smo mi ena sveti. In to se danes hoče zamolčati in delati druge probleme s tiste. Ampak nekaj drugega sem hotel pravzaprav na pol predlagati, na pol sugerirati. Jaz sem v Trstu videl posamezne knjige, ki so jih izdali Italijani in so v bistvu leksikoni Trsta ali pa občin celo. Imate leksikon občin 500 strani, nikjer ni omenjen noben Slovenec. Dobro, ampak to smo zdaj Italijane. Zdaj smo mi tu in bi vas jaz vprašal, ali ste vi, dokler ste še pri močeh in ko naprej pomagali narediti tak podoben leksikon z vsemi imeni, z vsemi slikami, z vsemi ulicami, hišami in ko naprej. Slovenski Trst, slovenski Sveti Ivan, slovenske občine in tako naprej. To, da se vse tisoče Slovencev, da se ohrani. Nekaj knjig je že. Mora biti pravi leksikon, sodoben, ilustriran in tako naprej. Še zadnje bi lahko v Trstu s pomočjo vlade, italijanske, ki pa ne bo niti dala še 10 let Narodnega doma, bi lahko naredili v Narodnem domu muzej slovenskega jezika v Trstu. Jaz sem gledal to v Sao Paulo. To je nekaj tako lepega. Hodijo otroci množično, zakaj? Ker je tako privlačno narejeno. Z laserji, z zgodbami, z fotografijami, s filmi. To bi vi lahko naredili zaradi tega, ker Trst, kot ste prej rekli, ima različne dialekte, je stoletja naš in tako naprej. Skratka, dela je veliko, ampak treba organizirati. In drugo, kar je predvsem prometna povezava za nekoga, ki ne vozi avta, je čista groza. Vi, če greste z avtobusom, ne prijete v Trst preko 3 urah. Če greste z vlakom, ne prijete preko 3 urah. Kako pa prijete nazaj, če greste na neko predlet v Trst? Žal drži. Ja, že ima, kje smo mi, v kateri državi? Vi prijete z Milana v Rim 2 ura 40, a z Ljubljane v Trst pa 3 ure. Na koncu, vi morate vzeti nočni Flixbus, da vas pripelje z Trsta nazaj. Ja, ma kje je tu politika? Se ne zanima, bi rekel Boris Pahor. Jih ne briga. 100krat je Boris Pahor rekel. Jih ne briga. To pa sem že zunaj okviril. Če dovolite z novogoriške perspektive, če dovolite, Marija Mercina, sem iz Nove Gorice in gotovo sem prebrala in doživljala to knjigo svojega stališča, se pravi kot rojena Vipavka, Zboč in Novogoričanka. Glede leksikonov, moje neskončno občudovanje vzbuja slovenski primorski biografski leksikon, ki je nastajal, kot da meje ni v zelo črnih časih, s tem, da so sodelovali z obeh strani meje in tudi v ta primorski biografski leksikon zajeli vse ustvarjalce na obeh straneh.
Zdaj je tudi leksikon Primorci si, ki je spletni, in obstaja tudi krajevni leksikon v posameznih delih, po posameznih pokrajinah. Torej zdaj res kot Novogoričanka sem ponosna na vse tiste, ki so v drugačnih časih, kot so zdaj, to delo spravili skupaj. Znanstveno, urednik je bil Jevnika. Sicer pa Evelina, hvala za to knjigo, namreč ti si malo starejša od mene, ampak to sta generaciji kot noč in dan. Vi, ki ste kot otroci vojno doživeli, in mi, ki smo slišali o njej pripovedovati z vsemi zamolki, ker otroku nikoli vsega ne poveš. Tisto, kar je v tej knjigi zamolčano, pa je otroška psihologija, ker tudi otrok nepojmljivo vse registrira. Torej, kakšne so otrokove zmožnosti dojemanja, čustvovanja, čutenja in shranjevanje vsega tega. Ampak dokler se to ne prebudi, je na nek način zamolčano. Tvoj molk je pa večkraten, ker vi ste zares morali tudi molčati, ne kot otroci, kot ljudje. In še doktor Štamperle, vi ste večkrat rekli dragocenost. Mislim, da ta knjiga dokazuje, kako dragoceni so otroci. Ker otroci vse to prinesejo na svet, gene, rečemo danes, seme je to. Ali se bo vse to bogatstvo ohranilo, je pa odvisno od socialnih razmer, v katerih ti otroci živijo. Tako da jaz se vam prav zahvaljujem. Jaz sem to prebrala, in najbolj me pa osrečila ta tvoja beseda poprh. To prvič slišim in je krasno. Torej, to vnašanje dialektizmov, ravno kot tist plemenit poprh, to bom tudi jaz uporabila. Hvala lepa, veliko. Hvala vsem, ki ste sodelovali na tem dogodku. In hvala za izume, ki Goriškem baletu. In še enkrat prav pa hvala Slovenski matici, da nas je gostila. Hvala tudi vam, da ste prišli, dobrodošli vedno znova in znova. In hvala avtorici, da je zapisala kot moto stavek posvečen vsem otrokom, žrtvam vseh vojn. Neprestano moramo žal zreti, kako mi odrasli znova in znova kvarimo ta svet. Tudi Slovenska matica v svojih knjigah zadnjih o tem pričuje. Izdali smo Senca brez človeka, roman Nataše Kons-Lorenzuti o ugrabljenih otrocih med drugo svetovno vojno, ki na podoben način govori o tem, kako travma ostaja vse življenje v človeku. In hvala vam, da to pričujete nam. Srečno.